Drage obiskovalke, dragi obiskovalci, pozdravljeni na prvem junijskem večeru Doremi, ki smo ga zasnovali skupaj z Zavodom za kulturo Bled. Veseli in hvaležni smo, da se naši mladi glasbeniki lahko kalijo na odrih v domačem kraju, pred domačim občinstvom. Hvaležni za lepo okolico, lepo priložnost in za ljudi, s katerimi nam je dano sodelovati. In seveda za vas, dragi obiskovalci, ki vam želimo polepšati današnji večer z glasbo. Danes se bodo predstavili mladi inštrumentalisti v različnih zasedbah. Za mano so že pripravljene 3 mlade pianistke in 2 mlada kitarista in prosimo za spodbuden aplavz. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the first Doremi June musical event, which we organized together with the Bled Culture Institute. We are immensely grateful that our young musicians have the opportunity to grow and learn on local stages in front of the local audience. We are grateful for the beautiful surroundings, the amazing opportunity, and all the amazing people we got to work with along the way. And of course, you, dear visitors, we want to brighten up your evening with music. Tonight, we will listen to the young instrumentalists in various ensembles. 3 young pianists are already behind me, ready to start the evening. Please give them a round of applause and let the evening of music begin.
V nadaljevanju bomo slišali različne komorne zasedbe. Skupinsko muziciranje pomeni izziv za dobro medsebojno sodelovanje, povezovanje, delo za skupni cilj. Mladi glasbeniki imajo skupinsko muziciranje radi, saj pomeni tudi druženje in srečanje z glasbenimi prijatelji, predvsem pa skupno ustvarjanje lepe glasbe. Veseli smo, da jo danes lahko delimo z vami, dragi naši gostje. Next, we will hear various chamber ensembles. Playing music as a group presents a challenge for young musicians as it calls for group cooperation, bonding and working towards a common goal. Young musicians love making music in groups because it also means spending time with their musical friends and, above all, creating beautiful music together. Dear guests, we are excited to be sharing this with you tonight.
No, tisti, ki imate programske liste v rokah, ste najbrž opazili, da tale točka manjka. Mark je namreč naš pianist, ki pa se v glasbeni šoli Domžale uči evfoniji in sicer 3 mesece. Danes ga je pa slučajno pripeljal na Bled in smo ga povabili kot gosta. Glasba je doma v družinah in v družinah se glasba vsakega otroka začne. Danes smo k sodelovanju povabili 3 družinske duete. Gospod Blaž Trček je saksofonist v Big Bandu RTV Slovenija in vodja zasedbe Beat Band Radovljica. Na bobnih ga bo spremljal vnuk Anej, ki je tudi avtor skladbe. Gospod Dušan Bavdek je profesor na Akademiji za glasbo v Ljubljani, danes pa se bo ob klavirju predstavil s hčerko, mlado violinistko Saro. Gospa Nina Kompare pa je profesorica solo petja na glasbeni šoli Logatec. Danes jo bom ob klavirju spremljal sin, mladi pianist Mark. Music lives in families and every child's musical story begins at home. Tonight we invited 3 family duets to perform for you. Mr. Blaž Trček plays saxophone in Big Band RTV Slovenija and leads Big Band Radovljica. He will be accompanied on drums by his grandson Anej, who is also the author of the composition you will hear. Mr. Dušan Bavdek is a professor at the Academy of Music in Ljubljana, and tonight he will introduce himself at the piano together with his daughter, a young violinist Sara. And lastly, Mrs. Nina Kompare is a professor of solo singing at the Logatec School of Music, tonight accompanied by her son Mark on the piano.
Čujte gore in bregovi, da sinovi slave smo. Čujte gore in bregovi, da sinovi slave smo. V nadaljevanju pa bomo slišali mlade glasbenike, ki so se to šolsko leto udeležili glasbenih tekmovanj. In sicer trobilci so prav ta teden v ponedeljek in torek potovali v Muto, Nika, ki je pred nami, in tudi Gaber na pozavni, ki ga boste slišali kasneje, sta oba osvojila zlato priznanje. Slišali bomo še dva tolkalca tamle zadaj na marimbi, in sicer Jureta in Jakoba. Onedva sta pa ravno tako v Muti osvojila oba srebrno priznanje. No, potem bomo slišali pa še Marka, on je pa potoval v Gorico in v Palmanovo in tam osvojil enkrat srebrno priznanje, drugič pa zlato v kategoriji mladih pianistov. Predajam mikrofon. Next, we will hear from our students who participated in international music competition this school year. Their path led them to municipality of Muta, where the international brass and percussion competition took place. Young pianists also traveled to Italy's Gorica and Palma Nova. Tonight, the young musicians are here for you to brighten up your evening with music.
Evo, tako so nam ogreli srca teli mladi glasbeniki, da zapaše kakšna pijačka tamle iz hiše Jezerček, pa šmoren že prav prijetno diši. Ko pa zazveni pesem mladih glasov, nam ogreje srce. Danes so z nami članice mladinskega pevskega zbora Dore Mi, ki jih kar vabim na oder, in v nadaljevanju bomo slišali tudi še nekaj inštrumentalnih zasedb. Ob zaključku pa DJ band. To sta dva fanta, ki sta imela svoj debi decembra v osnovni šoli Žirovnica, kamor so jih povabili. Danes pa sta nam za zaključek pripravila tudi skladbo iz Goričkega v Piran, kjer vas vami vabimo, da zdaj vmes posurfate za besedilo, pa potem lahko pojemo zraven, ne Jure pa Gaber. Aj dovoljeno? Je. Evo, Lana, predajam. When the song of Young Voices rings out, it warms our hearts and we are excited to introduce to you members of the Do Re Mi Youth Choir who are here to perform for you tonight. We will also hear a few more instrumental bands and, at the end, the JG band composed by Gaber and Jure. Sing, sing, oh sweet little bird, and bring us joy of the spring and sun. Farewell to winter, let the flowers rise up from the earth. Nymphs and forest creatures joyfully gather around the rivers. Sing, sing, oh sweet little bird, and bring us joy of the spring and sun. Farewell to winter, let the flowers rise up from the earth. Farewell to winter, let the flowers rise up from the rivers. Nymphs and forest creatures joyfully gather the joy of the spring and sun. Farewell to winter, let the flowers rise up from the earth. Farewell to winter, let the flowers rise up from the earth. Nymphs and forest creatures joyfully gather around the rivers. Sing, sing, oh sweet little bird, and bring us joy of the spring and sun. Farewell to winter, let the flowers rise up from the earth. Nymphs and forest creatures joyfully gather around the rivers. Pusti tisoč dni in tisoč noči, ki jih več ni. Saj sploh ne veš, če so kdaj bili. Zemlji len dan, izpil si ga tja na srčno stran. Pozabil ga nikoli več ne boš. To je bil tvoj dan ljubezni,
No, kadar v Doremiju gori luč do 10, takrat vadijo naši violinisti, tisti čist izven programov. Lana je že študentka medicine, Neža pa ravnokar opravlja maturo, ampak če je inštrument tvoj prijatelj, pomeni, da tudi med maturo lahko vadiš in igraš. Zdaj bi se pa želela zahvaliti ekipi za tale lep večer in najprej Klemenu Črnetu za zvok, ki ga je ustvaril. Hvala, Klemen. Za spremljave se zahvaljujem Dušanu Bavdku, Primožu Kerštanju in Franku Ezekvelu Pajezu. Program pa so pripravili Grega Bitežnik, kitare, Eva Jensterle, oddelek flavt, Neža Kavčič, vodja mladinskega pevskega zbora, Primož Kerštan, pianisti, Tomaž Malej, oddelek violin, Franko Ezekvel Pajez, oddelek klavirjev, Nuša Piber, komorna zasedba, Gregor Plamberger, tolkala in Luka Zapušek, trobila. Zahvaljujem se tudi gostom, Dušanu Bavdku, Nini Kompare, Volasko in Blažu Trčku. Sej DJ band lahko kar gor pride, ne vem, kje sta zdaj fanta. Zdaj pa se potrudite, ker tole zaključek je pa zahvala Zavodu za kulturo, ker brez Zavoda za kulturo tega večera ne bi bilo. In seveda vabljeni tudi prihodnji četrtek 8. junija, ko bodo tukaj zazvenele vokalne zasedbe. Lep večer. Samo en dan je ostal, samo en dan. Oddajamo ostale, mi gremo drugam. Danes krademo vsi, dan smo žival, lastnine večni. Dobili smo možgane od divjakov in krila za let do oblakov. Naj pade sonce v ocean, nad nami bruha nej vulkan. Za nas je dost, da imamo moč in znanje, s čimer sanje. Mašine dvigamo v nebo, nad vse ne spijo. Zadan danes ni noben. Milijon mašin na nitroglicerin grmi v nas. Ni sile, ni denarja in njega vladarja, ki bi nas ustavil in zamenil obraz. Preden ostanem, se ozrem, zdaj je uničen vsak problem. Dvigujem roke in telo, na vrh vesolja me zvizde gremo. Mašine dvigamo v nebo, nad vse ne spijo, oni, ki ne vedo, da ne spijo, ki ne vedo. Nas napaja divja mašina, ki nikoli se ne vda. Vda, se ne vda. Vda. Evo, zdaj pa pripravite besedila iz Goričkega v Piran, prvošte si to ni vsak dan. In
Lana Omovšek, hvala za tole pomoč v angleščini. Lepo imeti take učenke. Evo, preden zaključimo, hvala vsem za obisk in uživanje v tej zadnji skladbi. Lana, tebi pa predajem besedo. We are excited to be here with our young musicians and such a lovely audience as you. Thank you very much. We hope you enjoy the musical end of the evening, and we hope you also come and join us here on the 8th of June when we will listen to the children's choir, Doremi vocal group, and young instrumentalist. I wish you a musical good night. Razen dan, navaden, tih in zasman. Že zjutraj se mi se očiten zdi, da bi bolje bilo, če ga ne bi bilo. Sama žalost, sami bivši ljudje, le še marketing in deficit srce, nobenih vicev več, še vreme je za vraga. Sebi sam se imeniten zdim, ko pa prideš ti, se ne bo mi razjasni. Če zgoreva, seže mi pogled z goričkega okvira. Vsem, kar je bilo, nekaj o smislu, pa o minljivosti in o tem, da sem si sam največji problem. prav, boste dobro, ajde. Okay. Let's go.